Tako je zvenela pesem iz grl partizanskega pevskega zbora, katerega predhodnik, invalidski pevski zbor, je bil ustanovljen spomladi leta 1944 v danes propadajoči hiši na planini pod Mirno goro. Sestavljali so ga okrevajoči ranjenci, ki so pod vodstvom dirigenta Karla Pahorja s pesmijo bodrili partizane in prebivalce Bele krajine. Tako so govorci ob odkritju prenovljene spominske plošče obujali spomin na pojočo četo, edinstven pevski zbor v takratni vojskojoči se Evropi. Janez Stanovnik pa se je v svojem govoru dotaknil tudi današnjih dni in suverenosti slovenskega naroda, ki je, kot je dejal, ne damo z nikakršnimi zlatimi pravili. Naša suverenost je zapisana v ustavi. To pa se pravi, da nad nami ni nobenega drugega gospodarja. Če je potrebno odrekanje za utrditev naše suverenosti, potem se bomo tudi odrekali, ampak zato, ker sami tako hočemo, ne pa, ker to od nas zahteva nekdo drugi, je ob glasnem ploskanju zbranih poudaril Stanovnik. Mi smo lepo rekli Beogradu, ki je hotel gospodariti nad nami. Ne, pa bomo tudi nekomu drugmu, ki tudi začne z B, rekli ne. Proslavo z naslovom Zate domovina ob dnevu upora proti okupatorju so sinoči pripravili tudi v Dolenjskih Toplicah, kjer so se spomnili predvsem roške ofenzive, ki je hudo prizadajala tudi njihovo dolino, še najbolj pa pod Hosto, odkoder so odpeljali 16 fantov in jih ustrelili v Vavti vasi. Slavnostni govornik, predsednik Pokrajinske zveze društev upokojencev Dolenjske Jože Jazbec pa je poudaril pomen ohranitve spomenikov, kot so Baza 20 ter bolnišnici Jelendol in Zgornji Hrastnik. Program so zaokrožili domači pevci in učenci tamkajšnje osnovne šole.